Na evakuacijo, samo tole, da lepo ste šli. Vem, da če bi bilo v resnici, bi to malo, tako malo pospešili, ne? Videli ste prav gotovo zdaj, bili ste v tisti učilnici, ki ste pač bili. Če bi bili na nekem drugem mestu, vedno razmislite, po kateri poti najhitreje zapustite zgradbo.